Ja, zdaj, če mislite zakon o spremembah in dopolnitvah zakona o odpravi posledic naravnih nesreč, potem lahko rečem, da opozicija ni nasprotovala temu zakonu. Lahko rečem, da smo sprejeli brez glasu proti, kajti v prva točka smo imeli namreč informacije o neurju v Sloveniji 18. septembra 2007, kjer smo se seznanili z posledicami vsaj tiste prve ocene in pa seveda z ukrepi, ki jih je sprejela vlada, tako da smo se nekoliko lažje in mogoče manj čustveno odločali potem pri tem samem zakonu, tako da smo ugotovili, da je ta zakon potreben, ker izboljšuje pravice oškodovancev in ni bilo nasprotovanja.